Evropski prvak v dvojicah do 21 let se množičnega sprejema ni nadejal. So mi pa starši rekli, prid, bo par ljudi prišel, sem tako malo te pozdraviti in pridem jaz in kaj tazga si nisem mislil. Je res skoraj enaki, kot da bi še enkrat zmagal Evropsko prvenstvo. V športu, ki ga je aktualni novomeški športnik leta z eno besedo označil za fascinantnega. Namizni tenis je moja strast in ne predstavljam si, da bi delal karkoli drugega v življenju. Trenutno namizni tenis profesionalno igra v klubu v drugi nemški ligi, tako kariera kot evropski uspeh pa sta plod trdega dela. Vsak dan 6 ur v dvorani, trening in želje in na koncu mora biti pa tudi sreča. In vse to se mi je poklopilo in da sem prišel do tega že pri 19 letih, sem presrečen. Na izjemen uspeh sta seveda ponosna tudi starša, mama Simona in oče Marjan, šmreški župan in predsednik Slovenske namiznoteniške zveze. Presrečna sem, vesela, ker vem, ker je od malega grizel, treniral na polno, tudi šolo je zamenjal, tako da je res od malega že vse dal za ta šport in sanje so se mu uresničile. Vedeli smo, da enkrat se mu bodo, samo nismo pa verjeli, da tako kmalo. Izjemen dan, izjemni trenutki, ne bo jih veliko verjetno v življenju. Peter nam je vsem polepšal dan, vidimo tudi sosedje, prijatelji danes so se zbrali na tem sprejemu, mislim, da so povedali s tem vse. Uspešna evropska zgodba Petra Hribarja in Darka Jurgiča v dresu novomeškega kluba Krka že drugo leto zapored državnih članskih prvakov v dvojicah se je začela pred 5 leti z vzpostavitvijo slovenskega namiznoteniškega trening centra v Novem mestu. Praktično v teh zadnjih 5 letih z vsakega evropskega prinesemo kakšno medaljo, odzivni rezultat in kaj, zgodba upamo, da bo še dolgo trajala. Jaz sem res vesel, da je s trdim delom in resnično z ljubeznijo do namiznega tenisa prišel potem do te medalje skupaj z Darkom, ki je pa res tudi eden izmed vzornikov, bi lahko rekel tudi za Petra, pa verjetno še za marsikoga v Sloveniji. Šmareški evropski prvak, sicer drugo leto zapore tudi članski prvak v mešanih dvojicah, se je na sprejemu za obdobje 2 let razveselil še povsem novega sponzorskega vozila.